Torej naše naslednje predavanje bo nam prezentirala asistent dr. Maja Grošelj. Sedaj imamo končno predstavnico nežnejšega spola v današnjem dopoldnevu. Asistent dr. Maja Grošelj je diplomirala na medicinski fakulteti v Ljubljani. Tokom študija je prejela tako Razno kot Brenčič-Logarjevo nagrado. Od leta 2005 je zaposlena na katedri za zobne bolezni in normalno morfologijo zobnega organa na medicinski fakulteti Univerze v Ljubljani. Magistrirala leta 2008, doktorirala leta 2015 in seveda, da je vmes, je bilo očitno, ne bi bilo preveč dolg časa, je še vmes naredila specializacijo iz zobnih bolezni in endodontije, zaključila leta 2012. Naslov njenega predavanja je, kaj se dogaja na apikalni odprtini. Zdaj, če lahko samo besedo dve povem v tej smeri, glede na ukrepe, ki jih imamo trenutno po Evropi in tudi pri nas, verjetno se kaj dosti ne bi smel dogajati, zdaj imamo policijske ure, prepovedano zbiranje, ampak jaz mislim, da asistent dr. Maja Grošelj bo imela sigurno kaj povedati drugega v tej temi. Maja, izvoli. Hvala. Zdaj bom prekinila svoj video pa probala podeliti svoj screen. Za enkrat vse ok? No, vidimo. Ja. Hvala za lepo predstavitev in povabitev v tako eminentno družbo. Upam, da boste z mano zdržali do kosila. Moje predavanje se mi zdi, vsaj meni osebno, danes malo posebno, to pa zato, ker sem nekako po imenih, naslovih in izvlečkih predavanj današnjih pričakovala tak razplet dopoldanskega sklopa predavanj, tako da sem pol svoje predavanje oblikovala nekako v skladi s tem s temi pričakovanji, zato se najprej res lepo zahvaljujem profesor Juriču in pa prav tudi tako profesor Fidlerju, da sta mi pripravila teren in upam, da bom jaz zdaj svoj slalom tukaj tudi zadovoljivo odpeljala. Se pravi, kaj se dogaja na apikalni odprtini? Določanje apikalne odprtine nam je pomembno z vidika določanja delovne dolžine in zadnje apikalne igle in kot vemo, imata ti dve pomemben vpliv na uspešnost endodontskega zdravljenja. Tako so vsakodnevna naša vprašanja, kje naj se konča meja preparacije mojega koreninskega kanala, kako velika naj bo moja zadnja apikalna igla in kakšen konus naj ima preparacija. Vendar na ta vprašanja popolnoma enotnih odgovorov žal ni. Po poročilih Evropske endodontske zveze iz leta 2006 vidimo, da naj bi se naša preparacija koreninskega kanala končala na apikalni konstrikciji, ta pa se nahaja ponavadi od pol do 2 mm stran, torej koronarnere od radiografskega apeksa. Pri tem so priporočljive metode za določanje delovne dolžine elektronske in radiografske. Prav tako te smernice zapovedujejo, da mora preparacija koreninskega kanala omogočiti očiščenje in zatesnitev koreninskega kanala v njegovem celotnem poteku, pri čemer je pa treba ohraniti njegov prvotni potek kot tudi njegovo apikalno konstrikcijo. In če pogledamo zdaj zelo poenostavljeno oziroma se vprašamo, zakaj mislimo, da za preparacijo koreninskega kanala veljajo takšne zahteve, najdemo kar nekaj razlogov. In sicer to, da je tako nastala apikalna rana v primeru vitalne ekstirpacije zobne pulpe najmanjša, v primeru ohranjene apikalne konstrikcije ni poškodbe koreninskega apeksa in posobnice, prav tako ni ekstruzije okužbe irigantov in medikamenta oziroma je ta manjša, ni ekstruzije polnilnega materiala, sposobni smo doseči dobro apikalno tesnost, odstranimo celotno okužbo v koreninskem kanalu, s tem preprečimo vnetje in eksudacijo iz periapeksa. In če zdaj zelo poenostavljeno pogledamo koreninski kanal,
Lahko rečemo, da se koreninski kanal konično oži od vhoda v koreninski kanal proti apikalni odprtini in najožje mesto v koreninskem kanalu na apikalni odprtini je zdaj ta naša apikalna konstrikcija, ki jo verjetno nekateri poznate pod izrazom fiziološka apikalna odprtina. Če boste pa prebirali angleško literaturo, potem jo pa najdete pod izrazi apical constriction, minor apical foramen ali diameter. No, naprej apikalno se potem koreninski kanal spet malenkost razširi do apikalnega foramna oziroma mi, po naša šola, to odprtino poimenuje anatomska apikalna odprtina. Angleška literatura pa major apical foramen ali diameter. Če še vedno pogledamo zelo, zelo poenostavljeno, potem ima prostor med apikalno konstrikcijo in apikalnim foramnom obliko lijaka. Dno lijaka je apikalna konstrikcija, rob lijaka je apikalen foramen. In razdalja med apikalno konstrikcijo in apikalnim foramnom naj bi bila od pol do milimetra in pol. Ker pa koreninski kanal v korenini ne poteka v celotnem poteku do konca ravno, ampak apikalno pogosto zavije, se ne odpira popolnoma na vrhu korenine, ampak približno en milimeter koronarneje. No, histološko gledano skozi apikalno odprtino zobna pulpa oziroma koreninski kanal komunicira z obzobnimi tkivi in organizmom. Histološko je pri vitalnih zobeh tkivo med apikalno konstrikcijo in apikalnim foramnom delno podobno zobno pulpi, delno pa pozobnici. In prehod med dvema tema tkivoma določa cementno-dentinska meja. Pri avitalnih mestih je to mesto, dokoder seže imunski odziv organizma. Žal pa, tako kot je vse v naravi, ne, anatomija zob v resnici ni tako enostavna. Predvsem sodobne slikovne diagnostične metode, kot je mikro-CT, so nam pokazale, da je anatomija zoba v resnici še bolj pestra, kot smo si kdajkoli predstavljali. Tako da je korenina v apikalnem delu pogosto ukrivljena. Koreninski kanal se apikalno pogosto razveji na številne apikalne ramifikacije, ki se seveda končajo z večjimi apikalnimi foramni. S starostjo se apikalno nalaga vse več cementa, cement se vrašča tudi iz apikalnega foramna v koreninski kanal in bolezenska dogajanja periapikalno prav tako posegajo v nalaganje in resorpcijo cementa. Tako da, če si pogledamo elektronsko-mikroskopske slike, vidimo, da so apikalne, tem apikalni foramni, se pravi, na vrhu anatomskih apeksov, lahko različnih oblik, ne popolnoma okrogli, vidimo celo takšne, ki so obliterirani. Če si pa zdaj apikalno odprtino z svojim apikalnim foramnom in apikalno konstrikcijo pogledamo, na prečnem prerezu, pa tudi vidimo, da je njihov potek lahko različen, lahko opazimo tudi razne resorpcije. To se pravi, če povzamemo, cementno-dentinska meja ne sovpada čisto z apikalno konstrikcijo. Apikalna konstrikcija ne z apikalnim foramnom, apikalni foramen pa ne z anatomskim apeksom. Kako naj torej potem določimo lego apikalne konstrikcije in kaj bo, če bo naša določitev delovne dolžine s tem napačna? Prekratka delovna dolžina je posledica napačne določitve lege apikalne odprtine našega nenatančnega dela ali pa napak pri vzpostavljanju prehodnosti. To je, kadar pokriven kanal obdolžimo, da je neprehoden. Posledica vztrajanja na prekratki delovni dolžini med preparacijo koreninskega kanala lahko vodi v nastanek stopnice, ta pa potem v nadaljno transportacijo koreninskega kanala in predrtje pri nadaljevanju zdravljenja ali ponovnem zdravljenju. Drugi vzrok, ki je razmeroma pogost, je, lahko ga pa enostavno preprečimo,
z rednim vzdrževanjem apikalne prehodnosti in izdatno irrogacijo, da se nam v apikalni tretjini koreninskega kanala naredi apikalni čep iz ostankov zobne pulpe in dentinskih opilkov ali stare polnitve. No, posledica takšne prekratke delovne dolžine je zaostala okužba v koreninskem kanalu in posledično potem slaba apikalna tesnost polnitve, zato pa vnetje v periapikalnih tkivih in potem eksudacija iz periapikalnih tkiv. Podobno je pri predolgi delovni dolžini ta posledica napačne določitve lege apikalne odprtine na natančnega dela, pri katerem porušimo apikalno odprtino. Posledica predolge delovne dolžine je seveda mehanična poškodba periapikalnih tkiv s kanalskimi inštrumenti, kemična poškodba z iriganti in medikamenti, okužba periapikalnih tkiv zaradi ekstruzije okuženih dentinskih opilkov ali stare polnitve, kasneje pa hiperpolnitev z slabšim apikalnim tesnenjem in posledično večje tveganje za postoperativno bolečino in flare-up. Se pravi, kako določimo delovno dolžino. Po smernicah Evropske endodontske zveze smo ugotovili, da s pomočjo rentgena in elektronsko, ti dve metodi pa lahko sproti enostavno dopolnimo še taktilno z odzivi pacienta na bolečino in s pomočjo papirnatih šilcev. Kako določimo lego in velikost apikalne odprtine? Zdaj bi z vami delila svoj recept, kako se jaz lotevam tega. Sicer zame osnovo vedno predstavlja kvaliteten periapikalni rentgenski posnetek, pri čemer pa se zavedam njegovih omejitev, torej predvsem dejstva, da gre za dvodimenzionalni prikaz trodimenzionalnih struktur, pri čemer mi je tretja dimenzija, to je bukolingvalna ravnina, večinoma skrita. Najprej zdaj na temle lokalnem rentgenskem posnetku poiščem rentgenski apeks in hkrati tudi ustrezno referenčno točko na zobni kroni. Potem si s kanalsko iglo in endodontskim merilcem izmerim delovno dolžino, od katere odštejem 1 mm in ta dobljena vrednost je moja predvidena rentgenska delovna dolžina. Nato po ustrezni dostopni preparaciji pričnem s tanko kanalsko iglo, večinoma z vijolično, to se pravi številka 10, na kateri si odmerim tole mojo predvideno rentgensko dolžino. In z iglo najprej preprosto, brez neke hude sile, poskusim, dokot pridem. Koliko mi manjka do predvidene rentgenske dolžine. In če pri tem dobim občutek, da bom predvideno delovno dolžino dosegla brez težav, si v zadnjih 2 mm priključim apeks lokator, s katerim spremljam približevanje apikalni odprtini, to se pravi apikalnemu foramnu skozi apikalno konstrikcijo. In pri tem na apeks lokatorju, jaz sem pač navajena delati z različnimi apeks lokatorji, spremljam. Zdaj, bodi si številke, bodi si črtice, zvočne signale, barve. In vsak apeks lokator ima svoje finte, tako da jih čez čas se jih navadim. In ponavadi že vem, kdaj bo šlo v redu in kdaj ne. Konkretno pri takem apeks lokatorju najprej začnem v modrem, se spustim skozi zeleno, skozi rumeno, na kar je moj način določanja apikalne odprtine ta, da grem sprva nekoliko čez. Jaz si dovolim iti v rdeče področje. Skratka, počasi poskušam doseči anatomski foramen oziroma seči rahlo čez. Pri tem spremljam odzive pacienta. Ko sem rahlo čez, se zvrtenje igle v nasprotni smeri urnega kazalca odvrtim iz kanala,
ponavadi je to za kako četrtinko ali polovičko milimetra in takrat mi tudi uspe načeloma umiriti apex lokator na rdečem ali rumenem oziroma nekje, kjer mi kaže 0,0. Za to delovno dolžino še nisem zadovoljna, odšteje mi še pol milimetra ali en milimeter in šele ta delovna dolžina je potem zame dejanska delovna dolžina. V drugi fazi grem na določanje velikosti apikalne odprtine. Pri tem se zavedam, da apikalna odprtina običajno ni okrogla. Skušam najti ustrezno najprej prvo apikalno iglo, ki gre do izmerjene delovne dolžine in ne čez do 0,0. Iščem torej velikost tiste igle, ki se zatakne na najožjem premeru apikalne konstrikcije. Ker to mesto skušam tudi zatipati, zame ta način predstavlja tudi taktilni način določanja delovne dolžine. Na to se lotim preparacije po pravilu dve velikosti večje. Oziroma zaradi zahtev irigacije, oziroma tudi zaradi povprečnih anatomskih vrednosti velikosti apikalnih odprtin na njihovih najožjih in najširših primerih, vsaj do 30 ali 35 in to je potem moja zadnja apikalna igla. Vmes preverjam apikalno prehodnost za manjšo iglo od prve apikalne igle. To pomeni, da z njo prehajam po apex lokatorju do 0,0 ali mogoče še rahlo čez. Krati preverjam tudi delovno dolžino, zato ker se zavedam, da s tem, ko prepariram koreninski kanal, ravnam njegove krivine in mu tako skrajšujem delovno dolžino. Pri tem delu skušam biti kar se da natančna, pol pa še ponavadi, takrat, kadar se ukvarjam z koreninami, pri katerih imam več koreninskih kanalov, vedno izkoristim priložnost, da še s kanalskimi inštrumenti preverim morebitno zdraževanje koreninskih kanalov. To pomeni, da z obema zadnjima apikalnima iglama sočasno poskušam doseči obe delovni dolžini. In če mi to ne uspe, mi je to znak za apikalno združitev koreninskih kanalov. Nazadnje preverim še papirnate šilce apikalno. Tudi z njimi se prepričam o združevanju koreninskih kanalov, vse če se mi z osušitvijo enega koreninskega kanala sočasno osuši tudi drugi, pomeni, da kanala nekje med seboj komunicirata. No, že prej sem omenila, da taktilna metoda s papirnimi šilci in odziv pacienta ne veljajo za zanesljive načine določanja delovne dolžine, pa vendar velja poudariti, da je za taktilno določanje apikalne konstrikcije, poleg tega, da je potrebno imeti nekaj izkušenj, si je najbolj važno najprej zagotoviti čim bolj neoviran dostop do apikalne tretjine koreninskega kanala. Pri odzivu pacienta se moramo zavedati, da med pacienti in tudi med samimi zobmi oziroma med primeri obstajajo lahko velike razlike. In sicer pri ozkih kanalih je možno, da zaradi potiskanja opilkov apikalno odziv pacienta izzovemo že kake 2 do 3 mm preden dosežemo apikalno odprtino. Prav tako bomo na odziv naleteli pri apikalno še vitalnih primerih. Nasprotno pa pri nekrotičnih primerih lahko odziv pacienta kasni in smo dejansko že čez apikalno odprtino,
pa še nimamo reakcije od pacienta. Potem so še pa posebna skupina, so pa nedorasle korenine, kjer pa nas lahko odziv pacienta tudi popolnoma zmede. Pardon. Metoda s papirnatimi šilci je meni osebno kar všeč, zaradi tega, ker na koncu koreninske kanale zmeraj itak osušimo. Prav nam pa pride predvsem pri porušenih apikalnih konstrikcijah, ki so posledica apikalnih resorpcij, bodi si pri kroničnih parodontitisih, pri poškodbah ali pri ortodontskih premikih. Bi pa tukaj poudarila, da je metoda s papirnatimi šilci odvisna tudi od eksudacije perja apikalnih tkiv, kadar imamo obilno eksudacijo iz perja apikalnih tkiv, bo seveda manj zanesljiva. Hkrati pa je ta metoda tudi odvisna od kvalitete papirnatega šilca, predvsem od njegove absorpcijske kapacitete in pa dimenzijske stabilnosti. No, to so bili zdaj idealni pogoji. Kaj pa, ko ni vse idealno in ko nam apex lokator piska čez? Zdaj, moj recept tukaj je vedno. Najprej preverim apex lokator. A ima napajanje? A ima polno baterijo? A so vsi kontakti ok? Pod drugo zmeraj izključim možne odvode električnega toka v dostopni preparaciji. Se kje dotikam plombe? Prevleke. Sem kje spregledala slabo obrobno zaporo, karies, kako uraslo dlesen. Potem je tretja stvar, je, da optimiziram vlažnost kanala. Zdaj, sam kanal ne sme biti ne presuh in ne poplavljen. Veliko krat, ko odpravim te tri vzroke, je to to. Če ni, je moja naslednja poteza, da probam s povečano zadnjo apikalno iglo. Šele kadar vse te razloge izključim, pomislim še, če ne gre mogoče kje za kako perforacijo. Ali pa morda tudi za kak zalomljen kanalski inštrument. Drugi scenarij, ko ni vse idealno, je, da apex lokator sploh ne piska. Spet najprej preverim vse prej našteto, potem pa še preden kanal razglasim za obliteriranega. Poskusim, če si nisem slučajno naredila apikalnega čepa, ga poskusim odpraviti s tanko kanalsko iglo in izdatno irigacijo. Pomislim pa tudi na stopnico v koreninskem kanalu in jo poskušam nekako zaobiti z apikalno ukrivljeno tanko iglo. Tukaj bi poudarila na tem mestu še enkrat, kako pomembno je, da poznamo svoj apex lokator in da mu zaupamo, da vemo, da ima apex lokator zmeraj prav. Kadar nekaj ne deluje, poskušamo najti vzrok za to. Kdaj lahko pričakujemo pri določanju delovne dolžine in zadnje apikalne igle več težav? Vsekakor takrat, kadar imamo porušeno apikalno konstrikcijo, kar sem že prej omenila, je pogosto pri zunanji apikalni resorpciji korenine zaradi dolgotrajnega vnetja pri apikalnem parodontitisu, poškodbah ali ortodontskih premikih. V tej situaciji je najboljše, da si poskusimo kar tako agresivno narediti nov apikalni stop, kar pomeni, da od naše izmerjene delovne dolžine odštejemo več. Prej smo rekli od pol do enega milimetra, sedaj pa rečemo od milimetra pa pol, pa celo od dva do dva, odvisno od tega, kakšno podobo resorpcije smo si ustvarili, bom rekla, v glavi, s tipanjem iz rentgena, s papirnatimi šilci, odzivi pacienta in z
seveda rentgenom. No, poseben izziv pri določanju delovne dolžine so nedorasle korenine s široko apikalno odprtino in prav zdravljenje zob z nedoraslo korenino bi rada vzela pod drobnogled danes v tem drugem delu predavanja. Za zobe z nedoraslimi koreninami velja, da imajo krajše korenine in tanke stene koreninskega kanala ter široko apikalno odprtino, zato pač pričakujemo, da bo določitev delovne dolžine pri njih težka, posledično pa potem še težja zatesnitev apikalnega predela. Apex lokator, kot sem rekla, je v primeru nedoraslih korenin precej manj zanesljiv. Osebno, k določanju delovne dolžine v primeru nedoraslih korenin prestopim po naslednjem algoritmu. Najprej zmerim rentgensko delovno dolžino in jo nekoliko skrajšam. Nato pristopim k nežni irigaciji koreninskega kanala, da odstranim nekrotično tkivo, in potem poskušam zatipati najprej apikalno odprtino z metodo papirnatih šilcev velikih dimenzij. V veliko pomoč mi je tukaj tudi endodontski mikroskop, s katerim v primeru nedoraslih korenin enokanalskih zob večinoma jasno vidim apikalno odprtino. In šele takrat, ko z papirnatimi šilci približno določim lego in velikost apikalne odprtine, se šele lotim zadeve z apex lokatorjem. In kadar nisem prepričana v določeno delovno dolžino, takrat naredim še dodatno lokalni rentgen, večinoma z uvedenim utaperčnim poenom. Zdaj ste verjetno že ugotovili, kam v tem predavanju pes taco moli. In sicer, tradicionalni pristop k endodontskemu zdravljenju zob z nedoraslo korenino in nekrotično zobno pulpo ter apikalnim parodontitisom temelji na izdatni nežni irigaciji koreninskega kanala in čim manjši instrumentaciji sten koreninskega kanala, ki so že same po sebi zelo tanke in jih ne želimo še dodatno stanjšati. Naprej imamo potem dve nam dobro znani možnosti, tako ima imenovane apeksifikacije. In sicer prva starejša možnost vključuje dolgotrajno zdravljenje s kalcijevim hidroksidom, ki vodi v izgradnjo cementne apikalne barijere, ob katero lahko zatesnimo kasneje polnitev. Ta metoda zna biti tudi precej dolgotrajna, več mesecev, tudi celo leto. Ta novejša, hitrejša možnost je enosejna apeksifikacija z apikalnim čepom iz MTA-ja ali pa po novem tudi novejših biokeramičnih materialov in potem naprej termoplastična polnitev z gutaperko. Uspešnost obeh metod je dokaj visoka, vendar pa nobena od njiju ne nadaljuje razvoja zobne korenine. Dolgotrajno zdravljenje s kalcijevim hidroksidom pa ob tem še dodatno oslabi zobna tkiva in tako lahko ogrozi dolgoročno preživetje zoba. Naša želja načeloma pri zdravljenju zob z nedoraslo korenino je, da bi nam uspelo ohraniti zob in s tem ustrezna obzobna tkiva vsaj do zaključka skeletne rasti, ko postane možna vstavitev implantata. Ampak po meni znanih podatkih celo četrtina primerov takšne apeksifikacije s kalcijevim hidroksidom konča z dodatnim zlomom zobne korenine.
V zadnjih 20 letih se je kot alternativna možnost zdravljenja avitalnih zob z nedoraslo korenino vse bolj začela uveljavljati tako imenovana metoda revaskularizacije. Ta metoda je osnovana na temeljih regenerativne endodontije. Regenerativna endodontija pa temelji na spoznanjih o razvoju zobnega organa in na tkivnem inženiringu. Zdaj, razvoj zobnega organa nam je v obrisih znan, ampak mogoče samo nekaj slikic za osvežitev spomina. Razvoj zobnega organa delimo na zgodnji razvoj zoba, izdelavo in apozicijo zobnih tkiv in izraščanje zoba ali erupcijo. V zgornjem delu vidimo zgodnji razvoj zoba preko brsta, čepice zgodnjega zvona in poznega zvona. Spodnja slika nam pričakuje poleg izgradnje trdih zobnih tkiv še izdelavo zobne korenine in na zadnji sliki poleg izdelave zobne korenine vidimo tudi postopek izraščanja zoba ali erupcijo. Za razvoj zobnega organa usmerjajo ektomizenhimske interakcije in številni rastni dejavniki. Mislim, da ne bomo imeli časa za podrobnejši pregled razvoja zobne korenine oziroma če vam bo na koncu kaka stvar iz stališča razvoja zobne korenine nejasna, mi prosim napišite v vprašanja. Drugač bi pa pogledali kar zakonitosti tkivnega inženiringa, ker smo rekli, da regenerativni endodontski postopki temeljijo na osnovah tkivnega inženiringa. To je pa interdisciplinarna veda, o kateri smo včeraj in danes že kar nekaj slišali in združuje tehnične in biološke vede s ciljem regenerirati ali obnoviti biološko tkivno funkcijo. In sicer temelji na predpostavki, da je s premišljeno časovno in krajevno manipulacijo zarodnih celic in pa signalnih molekul ali rastnih dejavnikov v primernem ogrodju in v primernem okolju možna obnova tkivne funkcije. Tkivni inženiring zadnje čase pospešeno vstopa na vsa področja medicine in tudi v dentalno medicino in endodontijo. Končni cilj regenerativnih endodontskih postopkov je obnoviti popoln pulpodentinski kompleks z vsemi njegovimi sestavinami in funkcijami. Če se pa spomnimo iz histologije zobnega organa, je pa ves pulpodentinski kompleks precej kompleksna struktura. Osnova oziroma metoda revaskularizacije kot ena od regenerativnih postopkov v endodontiji je stara že več kot 50 let in izvira iz ideje, da bi glavno vlogo pri obnovi pulpnega tkiva lahko tako kot v drugih tkivih in na primer pri ekstrakciji zoba igral krvni strdek. Na isti osnovi temelji že zdravljenje replantiranih izbitih zob za nedoraslo korenino. Zdaj, poleg revaskularizacije ste mogoče našli še izraze regenerativni endodontski postopek oziroma REP, revitalizacija in maturogeneza. To gre v bistvu za vse za postopke revaskularizacije, ker mogoče je ime zbrano malo ponesrečeno, zato tudi toliko predlogov o različnem poimenovanju. Bomo videli, kje se bo to poimenovanje ustavilo. No, osnova metode je zelo preprosto inštrumentacija koreninskega kanala preko apikalne odprtine, pri čemer izzovemo krvavitev v koreninski kanal in tvorbo krvnega strdka v koreninskem kanalu.
krvavitev znotraj koreninskega kanala poskrbi, da so izpolnjeni kar trije dejavniki v tkivnem inženiringu. In sicer priskrbi mezenhimalne oziroma mezenhimske zarodne ali progenitorske celice, priskrbi signalne molekule, torej rastne dejavnike in citokine, hkrati pa predstavlja tudi primerno ogrodje za vso to obnovo oziroma izgradnjo biološkega tkiva. Se odkot izvirajo te naše zarodne celice pri regenerativni endodontiji? Izvirajo iz apikalne papile, iz periapikalnega vnetja, iz pozobnice, iz kostnega mozga, nekaj malega pa tudi iz krvi. Tukaj imamo še enkrat sliko enega zoba v razvoju. Kažem vam na, bom rekla, zobno papilo, iz katere se razvije zobna polpa. Okoli je zobna vrečica ali folikel, ko vidimo, da se razvijajo korenine preko Hertwigove epitelijske nožnice. Na račun tega se tale, v tem primeru poimenovana apikalna papila, ki je naslednica zobne papile in je obdana z zobno vrečico. Tale apikalna papila, ki se ohranja tukaj v periapikalnem področju zoba z nedoraslo korenino, je v bistvu največji izvor zarodnih celic za našo regeneracijo. Odkot pridejo signalne molekule pri metodi revaskularizacije? Signalne molekule, rastni dejavniki in citokini, pridejo iz krvi, predvsem iz trombocitov, pridejo pa večinoma tudi iz dentinskih sten. Če si predstavljamo, da se v času izgradnje dentina, ki poteka pod vplivom številnih rastnih dejavnikov, ti rastni dejavniki, ki ulovijo v dentinski matriks dentina in iz teh dentinskih sten jih lahko s posebnimi postopki, s pomočjo spiranja z EDTA, sproščamo nazaj v koreninski kanal. Prav zdaj postekajo številne bazične študije, ki skušajo razvozlati ta skriti jezik sporazumevanja med celicami, zarodnimi celicami med razvojem in hkrati se iščejo tudi nova ogrodja, ki bi bila bolj primerna kot krvni strdek v primeru revaskularizacije zobne pulpe pri regenerativni endodontiji. Pomembno za obnovo tkiva je, da ni prisotna okužba. Pri dezinfekciji glavno vlogo odigrajo nam dobro poznani natrijev hipoklorid in pa kalcijev hidroksid, so se pa pri revaskularizacijskih metodah v regenerativni endodontiji dodatno proslavile še dvo ali tri antibiotične paste, večinoma sestavljene iz mešanice minociklina, ciprofloksacina in metronidazola. Pri dezinfekciji v postopku revaskularizacije je pomembno, kar smo se naučili iz številnih kliničnih primerov in tudi potrdili v laboratorijskih študijah, da je potrebno pri dezinfekciji nekako uravnati toksičnost sredstev napram zarodnim celicam in signalnim molekulam in pa hkrati tudi njihovo zmožnost
antimikrobnega delovanja. Skratka, pri dezinfekciji naš cilj ni, da uničimo zarodne celice in inaktiviramo rastne faktorje. Pravi zagon je metoda revaskularizacije doživela v začetku tega tisočletja in od takrat je bilo objavljenih že več kot 400 kliničnih primerov in pa pojavljajo se tudi serije kliničnih primerov. Vendar pa je zakaj več potrebno načrtovati prospektivne kohortne študije oziroma najboljše kar randomizirane klinične študije in tudi te so se zdaj že začele počasi pojavljati. Zdaj, med samimi kliničnimi primeri je kar težka primerjava rezultatov zaradi različnih protokolov uporabljenih, vseeno pa so rezultati obetavni. Pričakuje se, da se bodo s prednosom dognanj iz bazičnih študij v klinične postopke pa ti naši protokoli revaskularizacije še spreminjali. Zdaj pa si poglejmo, kakšen je ta naš trenutni priporočeni protokol za revaskularizacijo. Po protokolu je izpostavljena kot prva, najprej izbira ustreznega primera. Kandidati za metodo revaskularizacije so zobje z nedoraslo korenino, pri mladih pacijentih pri ohranjeni dovolj zobne krone. Po natančni anamnezi, kliničnem pregledu, rentgenskem pregledu se lahko v načrtu zdravljenja odločimo tudi za metodo revaskularizacije. Vsa zdravljenja, to se pravi alternativna zdravljenja, MTA apeksifikacijo, apeksifikacijo z dolgotrajno uporabo kalcijevega hidroksida, brez terapije ali ekstrakcija, vse te alternative moramo predstaviti pacientu, seznaniti ga moramo tudi z morebitnimi tveganji revaskularizacijskega postopka in od njega seveda dobiti privolitev. Potem pa sledi prva seja. V anesteziji z absolutno osušitvijo izdelamo dostopno preparacijo in minimalno mehansko spreparirano koreninski kanal, samo toliko, da odstranimo tisti ta grobi sloj biofilma. Sledi določanje, natančno določanje rentgenske delovne dolžine, bodi si s pomočjo lokalnega rentgena ali pa še bolje z uvedeno rentgensko iglo. Naslednja stopnja je obilna in počasna irigacija. Tukaj bom poudarila, da se za irigacijo priporoča nižja koncentracija natrijevega hipoklorita, 1,5%, izdatna 20 ml počasi v 5 minutah z zaprto iglo stranskih izhodom v apikalni tretjini. Zaželjena je tudi ultrazvočna aktivacija. Spiranju s hipokloritom sledi dodatno še spiranje s fiziološko raztopino. Nato kanal osušimo s papirnatimi šilci ustrezne velikosti in apliciramo, imamo dve možnosti, bodi si antibiotično pasto ali kalcijev hidroksid. Zaželjene koncentracije so vedno manjše. Začeli so z 1 gram na mililiter, sedaj so prišli po spoznanjih do bistveno nižjih koncentracij, 1 do 10 mg na mililiter. Po aplikaciji antibiotične paste ali kalcijevega hidroksida dostopno preparacijo zapremo z vatko in začasno zaporo. Druga seja se nadaljuje čez 1 do 4 tedne in če je pacient brez kliničnih težav, pristopimo v drugi fazi, najprej k lokalni anesteziji brez vazokonstriktorja in naredimo absolutno
osušitev. Sledi nežna irigacija koreninskega kanala, 17% EDTA. Po istih pravilih smo rekli za apikal, za irigacijsko iglo z zaprtim koncem in stranskim izhodom, po možnosti z štoperjem, na katerem si odmerimo delovno dolžino, zato da se apikalni odprtini ne približamo manj kot na 1 mm. Ko po z irigacijo odstranimo kalcijev hidroksid in pa ali antibiotično pasto, sledi osušitev s papirnatimi šilci in potem akcija. Inštrumentacija koreninskega kanala 2 mm preko apikalne odprtine. Zakaj? Zatega, da izzovemo krvavito v koreninski kanal. Ko uspemo izzvati korenitev, krvavitev, počakamo na nastanek krvnega strdka in upamo, da se nam bo ustavil nekje na višini sklenjinsko-cementne meje. Ko dobimo stabilen krvni strdek, ga prekrijemo z zaporo z MTA-jem ali še raje z novejšimi biokeramičnimi materiali, ki imajo boljše lastnosti rokovanja in pa manjše tveganje za zabarvanje zobne krone. Biokeramični material pokrijemo, bodi si z nekaj časa z začasno plombo ali pa z dokončno plombo iz glasionomernega cementa in kompozita. Na kar sledijo kontrole na 3, 6, 12, 18 mesecev oziroma vsako leto do 4. leta. In kaj si želimo? Na kontroli si želimo videti nadaljevanje razvoja korenine, ki se kaže s podaljšanjem, odebelitvijo sten korenine in zaporo apeksa. To je pač idealni scenarij. Zdaj, mogoče, če so bile te slikce malo preveč, bom rekla, razpršene, je tukaj še enkrat opisan malo bolj skoncentrirano protokol endodontskega revaskularizacijskega postopka. In če povzamemo, je za prvo sejo bistveno nežno spiranje koreninskega kanala z 1,5% hipokloritom, na to pa še dezinfekcija s kalcijevim hidroksidom ali antibiotično pasto za 2-4 tedne. V drugi seji pa je bistveno spiranje koreninskega kanala s 17% EDTA-jem, ki sledi inštrumentacija koreninskega kanala 2 mm čez apikalno odprtino do krvavitve in nastanka krvnega strdka ter na to dokončna zapora z biokeramičnim materialom in dokončno plombo. In če si pogledamo še, kakšni so biološki mehanizmi delovanja irigantov in medikamentov za vsem tem. Kot prikazuje te dve slikici in kot sem že prej malo nakazala, bistvo delovanja irigantov in medikamentov v tem postopku je, da iz dentinskega matriksa sprostijo bioaktivne molekule, ki so bodi si topne v koreninskem kanalu, bodi si pa še zmeraj pritrjene na koreninskih stenah, in te na kanalskih stenah in te aktivne molekule so zadolžene za kemotakso, angiogenezo, neurogenezo in mineralizacijo. To se pravi, ti dejavniki so tisti, ki bodo skozi apikalno odprtino v naslednji seji, ko bomo v koreninskem kanalu izvali krvavitev, ki bodo odločili, v katero vrsto celic se bodo preobrazile
naše mezenhimske progenitorske celice, ki izvirajo načeloma, smo rekli, iz celic ob vršku apeksa, bodi si iz celic apikalne papile, iz netnega granuloma, iz pozobnice ali iz kostnega mozga. No, če želimo umeriti uspešnost metode revaskularizacije, pol moramo najprej si zastaviti, kakšni so bili njeni cilji. In sicer so cilji revaskularizacije primarni odprava simptomov in znakov bolezni, to se pravi znakov apikalnega parodontitisa. Sekundarni cilji so, da se nadaljuje razvoj zobne korenine in terciarni so, da se spostavijo oziroma povrnejo celo pozitivni vitalitetni testi. Spodna slika prikazuje en tak res zelo lep primer uspešnega postopka revaskularizacije, ki žal ni moj, ker jaz s tem moram priznati, še nimam kliničnih izkušenj. Ampak spremljala sem pa te metode pač z velikim veseljem in imam od te metode tudi velika pričakovanja. Uspela sem pa ugotoviti, da so najboljši kandidati za metodo revaskularizacije zobje z dens evaginatusom, to se pravi z, bom rekla, skleninskimi rožički. In to so veliko krat spodnji premolari. In res, ko sem pogledala klinične primere, so se ti primeri izkazali za najbolj hvaležne. In sicer je na posnetkih lepo videti, da je po metodi revaskularizacije prišlo do znatne odebelitve koreninskih sten korenine. Mislim, da to ni za oporekati. No, uspešnost metode revaskularizacije v skladu s cilji merimo na treh nivojih. In sicer uspešnost z vidika pacienta, uspešnost z vidika klinika in uspešnost z vidika znanosti. Zdaj, za pacienta samega je pomembno, da je brez kliničnih znakov in simptomov bolezni, da ima zob, ki mu dobro služi in ki kar lepo zgleda. Kliniku je pomembno, da ima srečnega pacienta, poleg tega si pa želi še rentgenske znake celjenja in pa razvoja korenina ter pozitivne vitalitetne teste, ki dokazujejo, da se je pulpi povrnila njena senzorična funkcija in s tem tudi imunska kompetenca oziroma sposobnost obrambe. Poleg pa tukaj še znanost, ki si želi histoloških dokazov popolne regeneracije. Na tem slajdu imamo en primer, bom rekla, uspele regeneracije. Spet je šlo najverjetneje za dens evaginatus. Pardon. Na zgornjem primeru vidimo, da se je korenina lepo zaprla in krati na histoloških sliki vidimo, da je prišlo do izgradnje novih zobnih tkiv, novega dentina, ki sicer niso imeli popolne oblike. Zdaj, natančna histološka preiskava je pokazala, da je to še daleč od popolne regeneracije, vendar je potrdila vrast tako vezivnega tkiva, podobnega pozobnici, z vsemi žilami in živci ter vključki mineraliziranega tkiva, kot tudi cementa, osteodentina in hkrati tudi odsotnost vnetja. Zdaj, z prenosom dognanj iz bazičnih študij v klinične postopke se pričakuje, da se bodo revaskularizacijski postopki vedno bolj uspešno vodili in da bo tudi histološka slika vedno bolj urejena. Um,
Uspešnost je z vidika preživetja zoba in uspešnosti po merili pacijenta primerljiva z metodo apiksifikacije z apikalnim čepom in nekoliko uspešnejša od metode dolgotrajne apiksifikacije s kalcijevim hidroksidom. Seveda pa ne moremo tudi preko oziroma mimo zapletov revaskularizacije. Ti so lahko resorpcija korenine ali apikalni parodontitis in potem posledično izguba zoba zaradi okužbe in bolečine. En manjši zaplet, ki ga pa znamo že dosti uspešno odpraviti, je pa zabarvanje zoba, pri čemer so ugotovili, da je glavni krivec antibiotik minociklin v triantibiotični pasti, ki ga lahko bodi si izpustimo ali pa ga zamenjamo za amoksiciklin ali icefaklor. Drugi krivec je nam dobro poznani MTA, ki so pa ga že itak zamenjali novejši biokeramični materiali, katerih problem pa ni zabarvanje. Zdaj, vsekakor ima metoda revaskularizacije eno bistveno prednost in to je to, da je metoda popolnoma avtologna. Gre za lastna tkiva, lastne celice in zato ni etičnih in legalnih vprašanj, ni imunskega odziva in to je seveda neprecenljivo. Je praktično zastonj, enostavna za izvedbo in odprta apikalna odprtina je zadnja prednost in ne težava. Če na hitro zaključim, napredek tkivnega inženiringa je hiter, vseeno pa obstaja še veliko izzivov. Regenerativne endodontske postopke vedno bolj uspešno uporabljamo pri zobeh z nedoraslo korenino, želimo pa si, da bi jih lahko uporabili tudi na zobeh z dokončno izgrajeno korenino. Tako da je vprašanje, če bo tkivni inženiring v prihodnosti temeljito spremenil naše klinično delo. Tako da veseljem bom spremljala dolgoročne randomizirane klinične študije in upam na uspešen prenos dognanj bazičnih študij v klinične postopke ter čim bolj uspešno z dokazi podprto prilagajanje kliničnih protokolov. Hvala. Maja, najlepša hvala za tole predavanje. Zelo natančna, zelo skrbna izbrana tematika. Idealno si nadaljevala predhodna dva predavatelja. Zdaj imam pa kar nekaj vprašanj za tebe. Tako da, če dovoljaš, bi že kar ta prvega postavil. In sicer, koliko antibiotične paste damo, za koliko časa? A lahko pri mladih pacijentih, otroci, katero svetujete, da je registrirana? Žal vam podatkov iz prve roke ne morem dati, ker sama bi se vsekakor revaskularizacijskega postopka lotila z kalcijevim hidroksidom. Ta priporočila, ki sem vam jih pokazala, so priporočila Ameriške endodontske zveze in v zvezi s temi antibiotičnimi pastami ne povejo, kaj prida. Povejo sestavo, povejo koncentracijo, povejo pa tudi, da večinoma te paste očitno terapevti mešajo sami, ker dostikrat pišejo, da imajo probleme z rokovanjem in da jih morajo pol mešati z določenimi, bom rekla, nosilci za zdravila, da dobijo pastozno konsistenco, ki jo lahko ustrezno vnesejo v koreninski kanal, tako da žal na to vprašanje ne morem dati konkretnega odgovora. Vse primere, ki jih poznam, ki so jih na primer izvedli moji kolegi,
so bili na bazi kalcijevega hidroksida. Me pa zanima, če mogoče kdo od pedontologov ima osebno te izkušnje, ker sem pri predavanju profesor Juriča tudi videla, da jih mešajo očitno sami. Hvala. Maja, evo, malo naslednje vprašanje. Ali apex lokator pravilno deluje, če so zobje povezani s fiksnim ortodontskim aparatom ali ga to kaj zmoti? V kolikor se ne dotikamo neposredno, na primer obročka ali nosilca ali žičke, ga ne moti. Malo nadaljujeva. Če lahko pokažeš še enkrat slajd z opisom protokola revaskularizacije. Ja, bom dala tega, ker sem... Lahko pa še povem vsem našim udeležencem, da v roku dan, dva, tri, da je na močkem časa, bo celotna predavanja, bodo tudi objavljena na spletni strani Slovenskega zdravniškega društva, stomatološke sekcije in si boste lahko nemoteno sedaj ogledali. Evo, dam tega zaposlikati in preštejem do pet in naslednjega. Naslednji prihaja. Tako. Upam, odlično, da so. Odlično, najlepša hvala. Zdaj imamo pa seveda najprej mnenje dr. Kosma, da seveda glede spletnega izobraževanja, seveda da diskusija žal v živo ni mogoča. Žal vemo, da je nekaj drugega se srečati v živo, z oči v oči, nekako današnja situacija seveda nam narekuje takale srečanja. Vsi bi si želeli, da bi se podružili, tudi komunikacija je čisto drugačna. Žal, realnost je taka, trudimo se po najboljših močeh. Potem pa dr. Kosem še sprašuje, oziroma pričakovanja pravi, pričakovanja od retreatmenta so res velika. Vprašanje je, kdo bo oziroma bi oskrboval komplikacije. Sploh, če gremo glede na to, da imamo naslov iz prakse za prakso. Tvoje mnenje, Maja? Ja, komplikacije mora reševati primarno vsak sam. Tako da ne vem, če je to, če ni to vsaj za začetek delo za bodisi specialista, pedontologa ali endodonta. Se pravi, če se medva malo poenostavljava takole, če greva zdaj načinoma na otroško zobozdravstvo in je težava pri endodontiji, ker je, recimo, ker otrok težje sodeluje, potem se to recimo napoti na otroško in preventivno zobozdravstvo, če pa gre nek problem, kjer je pa komplicirani kanali, ne najdeš vhode v kanale zavite korenine, se pa napotuje pacienta na specialista endodonta. V teh primerih gre načeloma za zobe z širokimi pulpnimi komorami, kratkimi koreninami, širokimi kanali, ampak vseeno se mi zdi, da tudi ta anatomija kanalov predstavlja velik zalogaj za endodontsko zdravljenje. Tako da, če nekdo razmišlja o metodi revaskularizacije, zdaj vprašanje, če se je bo v svoji splošni ambulanti drznil poskusiti sam. Večina teh od teh 400 kliničnih primerov je bila na nek način posledica takšne drznosti. Zaradi tega tudi je v vsakem tem case reportu izpostavljeno, da je potrebno pacienta seznaniti z možnimi komplikacijami in od njega pridobiti privolitev. Ampak če v bistvu pogledamo
Kaj pa lahko zgubimo s takšno metodo, razen 4 tedne časa? Absolutno, se absolutno strinjava. Maja, najlepša hvala za vse. Izvoli, samo še eno vprašanje imava. Aha, ali mnenje dr. Kosma, pri kateremkoli zdravljenju je pomembno upoštevati etiopatogenezo. Tako. To mislim, da se vsi strinjamo, seveda jasno, hvala dr. Kosmo. Zdaj pa, kot je Maja, najlepša hvala za predavanje, tebi želim obilo strokovnih uspehov, ostani zdrava, ti in tvoji bližnji, vse lepo v prihodnosti in hvala za tvoje predavanje.